Program duhovnega izpopolnjevanja mi je doslej najbolj odprl oči, pa tudi srce. V meni ostajata predvsem hvaležnost in veliko veselje. Na novo sem spoznal nekaj osnovnih pojmov krščanskega življenja. Predvsem sem vesel, da sem se osvobodil stare, napačne podobe Boga, ki se je v meni razvijala v vseh teh letih. V procesu programa duhovnega izpopolnjevanja se je v meni naselila nova, boljša podoba Boga, bolj prava, tako čutim. Pri mojem starem Bogu je bilo precej nerazumljivih stvari, kako je lahko pustil Sina Kristusa trpljenju, križu. Prav to sem na novo spoznal v veliki Božji ljubezni, v darovanosti, v daru. In zato lahko gojim v sebi predvsem hvaležnost. In tako se spreminja tudi moje osebno življenje, moj odnos do bližnjih in do samega sebe se je spremenil. To so začutili tudi oni, pa tudi jaz. Življenje po duhovnem izpopolnjevanju je lepše.